V pihalnem orkestru občine Šentjernej so ponosni na to, da so v decembru in januarju kar 6-krat izvedli mjuzikl Ljubezen vse premaga in vsakokrat navdušili številčno občinstvo v kulturnem centru Primoža Trubarja. Znova so se povezali s pevci solisti, igralci, plesalci in zboristi, tako da je ekipa na odru presegla število 130. Zgodba govori o Elizabeti Kloštrski in njenih hčeri Katarini, županovem sinu Tomažu Globočniku in Ani Bučarjevi, ki se znajdejo v vrtincu ljubosumja, škodoželjnosti, laži in ogovarjanj v mali skupnosti v sredini 16. stoletja v času lova na čarovnice. V muzikalu smo bili priča tudi neuslišeni ljubezni. Mjuzikl je postregel tudi s humornimi vložki. Kaj bo narobe s Ferdotom? Ja, kaj bo narobe? Se ne vete? Poželo se ga izpati. Poglase. Veš, kaj to pa nije res? Moj brat ni pijan, kretno je. Kaj? Ja, ja Kasta ga predel špišla. Ja, pa dobro, pomagaj. Kasta mi je skupna bila, da moram dati paketi meni. Nič ne iznimi. Nekateri odlomki predstave so občinstvu zarosili oči, če ne prej ob koncu. Zdaj še vrečo. Ne, tega ne moram storiti. Prosim te, Rodolf, stari to zame. Odpusti mi, Elizabeta.